Na pepelnično sredo 22. februarja je pod okriljem Splošne knjižnice Slovenske Konjice potekala Čajanka, tokrat kot strokovno predavanje znanega zeliščarja Jožeta Majesa iz Dolenjskih Toplic. Majes z zeliščarske kmetije Plavica v Cerovcu pri Dolenjskih Toplicah je pred kratkim v samozaložbi izdal poljudno knjigo o zdravljenju z zdravilnimi rastlinami z naslovom Zdravnik zdravi, narava ozdravi. Temelji predvsem na izkušnjah z uporabo tistih zdravilnih rastlin, ki rastejo pri nas. V njej je združil svoje praktično znanje, podkrepljeno s povratnimi informacijami ljudi, ki so mu poročali o učinkih, in znanje pridobljeno od svojih mentorjev, učiteljev, med katerimi je bil najpomembnejši farmacevt Jože Kukman iz Tiškega samostana, naslednik patra Simona Ašiča. Jože Majes se je v zeliščarstvo usmeril v Abrahamovih letih. Njegovo nagnjenje do uporabne botanike, ki vključuje spoznavanje zdravilnih rastlin v naravi, je pripomoglo k temu, da je zasnoval zeliščarsko kmetijo Plavica, na kateri raste od 400 do 450 vrst zdravilnih rastlin in na kateri organizira tudi vodene oglede in izobraževanja. Na biološki in tradicionalni način pridelani in nabrani v neokrnjenih delih narave, z navdihom in znanjem patra Ašiča, izdelani po tradicionalnih postopkih ljudskega zdravilstva, ki se je skozi desetletja uporabljalo na slovenskih tleh, so njihovi proizvodi nastajali skozi desetletja in so strani obiskovalcev kmetije že mnogokrat preverjeni. Programi vodenih izletov imajo zanimive naslove, nosijo namreč imena njegovih najožjih družinskih članov. Na 240 straneh njegovega priročnika so zbrane bogate informacije z področja gojenja, nabiranja, sušenja, priprave, hranjenja in uporabe zdravilnih rastlin, nasveti za pripravo čajev, tinktur, mazil, sirupov in olj iz njih ter unikatni recepti za učinkovito zdravljenje številnih sodobnih bolezni, različnih težavnih obolenj in mnogo drugih težav z zdravjem v današnjem času. Moto Majesa in njegove družine ter vseh njegovih sodelavcev je: trudimo se, da bi ustregli vsem, ki jih zanima svet zdravilnih rastlin in sive gline. No in zdaj mimo grede bo to vprašali, ja kuk pa mi rabimo doma rastlin, če se hočemo sami zdraviti. Ma ne rabite vseh 600, dajte ga rabite. Če jih imate 120, je že čist dosti. 120 mi si že lahko vse pozdravite. Razen tisto, kar je neozdravljivega. Ne. No in tukaj smo zdaj pri eni tisti čarobni besedi, ne, ko ste slišali v kekcu, ne. Ja, za vsako bolezen rožica raste, pozabite, to ni res. Preventivno mogoče, ja, za nekatere tudi to ne, generativno, ko bi rekel, kurativno, ne, no, preventivno pa ja, ko bi rekel, kar drži, ne. Ampak to je treba ta pravi čas. Sam zdaj pa problem, ne. Jaz sem včasih prav vesel, ko vidim kakšnega tacka mulca ali pa mlado punco, pa se tako zanimajo za zdravilne rastline, ne. Sem te so v manjšini. Tudi populacija, ki dela, to se pravi v delovni dobi, sploh v zadnjem času imamo presneto malo časa rožice nabirati, ne. Sploh spomladi, ne, ko smo na šihti do mraka. Potem, če pridemo zmučeni spet, je težko vikend, da porabimo za kaj druga, ne. In se ljudje v aktivni dobi ali to kupujejo ali pa grejo v lekarno, ker jim dobijo sintezna zdravila, koncentrate in tako naprej. No, mimo grede 35% zdravil je še vedno rastlinskega izvora, koncentratov in tudi izdelkov, medtem ko 65% je pa že sinteznih zdravil, pa hormonskih, pa zdaj bioloških, po novem pa. Tako da, dostikrat, kaj svem, vidite, vsi se bolniške bojijo, ne, zdaj nas bojo pa na cesto vrgli, ne, in kaj češ, da si takoj dober, vzameš neko koncentrirano zdravilo in potem, ko si enkrat v penziji, če dočakaš, ne, te pa že imajo v svojih krempljih farmacevti, ne. In potem, ko pridemo v penzijo, ne, ne samo, da hočemo vse narediti, ker prej nismo imeli cajt, ne, ampak hočemo na vsak način zdravje nazaj dobiti, ne. To se pravi, in potem smo v tistem znanem, ne, da polovico življenja zdravje zapravljamo, drugo polovico hočemo pa na vsak način nazaj dobiti, ne, čeprav je bitka že dostikrat izgubljena. Tako da, kaj pa je danes cilj? Če zdaj še par splošnih stvari povem, ne, kaj je cilj? Cilj je danes, da zdravje umrete.
ali pa da umremo. Ne? To se pravi, da nimajo naši, tisti naši bližnji z nami do zdela, da ne trpimo, mi že verjamete, da stvarnik, ki nas je naredil, ali pa si zamislil to obliko življenja, ta program, nikako ni hotel, da trpimo. Ne? Še manj je pa prepameten, da bi nuca, da mu molimo vsak dan. Ne? Se pravi, treba je biti pošten, treba je biti dober, treba ne smete biti žleht, pa se ni treba dobenem bati, da ga bojo smrt kuhali. Ne? Sploh ne. Pa tudi ne preveč upati, da te zankirga sedel. Ne? Se pravi, dober biti, pošten, ne mučiti dobenega okoli sebe, žleht ne biti s tistimi fovšijami pa s takimi maščevalnostmi. Odpravte, odpuščajte, to je velika stvar, odpuščanje v življenju. To je res, ne samo, da vam to župnik govori, ampak to je res. Ne. In vam povem, da žlehnoba, sovraštvo, vse te stvari povzročajo danes bolezni. No in cilj je, da mi dosežemo tudi tisto, kar dosti krat rečem, ne. Velika stvar je, če pridemo s prazno potovalko na ta svet. Še večja stvar je, če tudi odidemo s prazno potovalko. Ne, da ne puščamo nekomu naših slabih stvari, pa naših polomi tistim, ki ostanejo za nami. Se pravi, to je velika stvar. Zdaj, jasno, mi bi lahko tukaj 14 dni govorili to, o teh rožicah, ampak se bom jaz zdaj dotaknil par aktualnih stvari. Tistih, ki vam priporočam, da jih delate vsak dan. Prvo, skozi izkušnje smo prišli do tega, da kdo gra vsako jutro timijanovo tinkturo, da je mala verjetnost, da bo oboleval za temi kroničnimi ali pa respiratornimi oboleni. To se pravi oboleni dihal. Jaz vam povem, že leta ne vem, kaj se pomeni gripa, angina, preklad, nič. Leto smo je sicer hoteli, ampak sem šel v svojo kamro, sem se vam povem, grgrov, kuhal in v dveh dneh sem meni položil, ne, preklad. To se pravi, to je treba delati vsako jutro, ko vstanete, pa tudi če dež pada od zuni, pa je megla, ne. Pejte v kopalnico, se umite, grgate timijanovo tinkturo, potem se umite tele bezgavke, tukaj zadaj za ušesi, to je zelo velika stvar. Včasih so s tem nezdrave škrupulozo, to jetiko ušesno. Potem se pa ne smejte na ves glas v špego. Ne? Pa tudi, če vam ni do tega rečete, micka danes ga pa še bova. Ne, ne bom obstila, da nas vlak odnese. A je tako? Da se pa to, da sam sebe prepričate, da ga še bomo. To je velika stvar. Ne? Potem nikoli, to je sprav danes važno, ki je pepelnična sreda, ne? Nikoli se ne smete dosit ga ne jesti. Pa je žih še tako dober. Zmeri malo puste. Ne? Hipokrat je rekel, nismo na svetu za to, da jemo, jemo za to, da preživimo. In njegov drugi znameniti rek je bil, hrana naj bo zdravilo in zdravilo naj bo hrana. To danes pozabljamo, jaz bom danes v debelosti govoril, ne? Da so včasih ljudje umirali od preveč dela pa premalo hrane, danes pod preveč hrane slabe pod premalo dela. Ne, včasih so kmetje švicali, ko so za plugom šli, vzad je pa kmetica tiste grude tokla, danes pa, od tega so se znorili, danes se pa znorijo od piva na traktorju. To je zelo razlika. Ne? In vidite, sicer to je tako, sej bomo živeli dalj časa. Tudi zdaj te, ki so se zdaj rodili, je velika verjetnost, da bojo dočakali 100 let ta generacija. Vendar pa morate vedeti, dajte mi povedati, koliko od vas tukaj le gre enkrat na mesec ali pa sploh v enem mesecu, pa ne da zavije na desno v ambulanto pa levo v lekarno. Jek? No, vidite, ko ste redki.
Če pri, no, gospa, tale vidim, da tisti, ki se roke dvigli, še niste rosno stari, tam čez 70, ne. Ampak, če pri 70-ih tole naredite, da greste mimo ambulante in mimo lekarne, ste zmagali. Kaj ima danes cilj farmacija? Prvič, trgovci imajo cilj, da čim lepše stvari prodajo, čim bolj okusne, čim bolj sladke, jasno, zato so umetna sladila, so konzervansi, so škropiva, ne vem, kaj vse je noter. Jasno, farmacevti, ko mi čakajo, da jim na pomoč pristopijo, če nam je hudo od tega. Ne? In potem večina starostnikov gre enkrat na mesec z dvem vrečkam iz lekarne. Ja, to je pa potem problem. Jasno, vse živimo, vendar ni več tistega, da lahko rečemo, aha, jaz bom pa šel zdajle nekam na dopust, pa ne bom od zdravil odvisen. Jasno, dializniki sploh ne morajo iti. Ne, to se prav, to so pa potem težave, ki pa spremljajo starost, ampak ta starost ni več kvalitetna. To življenje ni več kvalitetno. Možakar pre 90-ih ne lovi več svoje micke po vas. Ne? Ja, pa če je zdrav, jo lahko, pa še kjero drugo. Dej, kaj naredi potem, ki jo lovi, ne vem, ne? Ampak v glavnem... Mesagej je vedno rekel... Ja. Mesagej je vedno rekel, pri nas v Gaskoni, ko moški jedo veliko tinkture česnove uživajo, pa veliko česna jedo, prav še pri 90-ih lovijo punce po vas. Ja. Kaj to pomeni, da je česen vita tonik, da je, to se pravi, da je tekočina življenja, česnova tinktura, da vas ščiti pred rakom, uničuje holesterol, ugodno vpliva na kardiovaskularni sistem, to se pravi na srce in ožilje, reči kri, vse to dela. Jasno, danes pa če gledate v zdravniku, ne, pa imate tam že ne 5-6 holesterola škodljivega, ne, LDL, pa pravi, ja, micka, do smrt bo treba tabletke, ne. In če se vam potem pritisk dvigne, ne, ponavadi ne reče, dejte malo soli stran, pa šunke pozabite, pa klobase, ne, pa malo več se giblite, pa ne se jezen biti, pa stresa se ugibati, ampak ima takoj pri roki 5 miligramski enapček, pa 10, ne. In vas spet dobijo na svoje plačilno listo, ne. In potem se to kar nabira, ne. In na konc, ko vas demenca napade, ko ste pozabljivi, pa sploh že ne veste, koliko tablet morate pojesti, pa kdaj, ne. Potem vam hitro naštimajo do zel, ne, tisto, da sam pritisnete, pa se točno usujejo tukaj, ko maj zabiti. Ja, tako je, vidite, treba je gledati, da imamo zdravo starost. Zadovoljno. In zato ne uničva ten drugega, ne jezi ten drugega.